Danes smo na Gospodarsko zbornico povabili v sodelovanju z Združenjem delodajalcev Slovenije in Združenjem menedžerjev, predsednico vlade in gospodarskih del ministrov, ministra Dejana Židana in ministra Stepišnika. In dovolite, da najprej predam besedo predsednici vlade, da nakratko poda svoj komentar. Vesela sem tega današnjega srečanja. Slovenija bo država, v kateri bo prijetno živeti le, če bomo imeli močno in uspešno gospodarstvo. Če bomo dovolj ustvarili, da bomo lahko dovolj delili in ne obratno. Zavedamo se, da je v tem trenutku ključno to, da pomagamo našemu gospodarstvu. Verjetno moramo spraviti marsikaj, tega se zavedamo, zelo aktivno delamo na tem. Zavedamo se, da so še kako pomembni ukrepi za oživljanje gospodarske rasti. Dve pomembni reformi sta v preteklosti bili sprejeti, potrebno pa je seveda z ukrepi nadaljevati. Večkrat sem že omenila, da je prva prioriteta naše vlade, in tudi danes smo nekako to skupaj ugotovili, sanacija bančnega sistema, ampak sama sanacija bančnega sistema ne bo pomagala gospodarstvu, zato je hkrati sanacijo bančnega sistema potrebno izvesti tudi ukrepe za prezadolžena podjetja. Predlagala sem tudi, na drugi strani pa je bilo to nekako sprejeto, da bo vlada ustanovila svet za razvoj in vodenje tega sveta prepustila gospodarstvenikom oziroma gospodu Stojanu Petriču, in to bo svet sestavljen iz 6 do 8 članov, skratka zelo operativna skupina, ki bi tudi zelo operativno pomagala vladi. Slovenija je že bila zgodba o uspehu in verjamem, da z spoštovanjem ljudi in ukrepi, ki so potrebni, lahko to ponovno postanemo. Torej, danes smo gospodarstveniki predstavili svoje poglede na trenutne razmere v Sloveniji in tudi predloge, kako v prihodnje. Res je, da smo zaskrbljeni, vendar imamo še vedno občutek in tudi samozavest, da držimo, tako kot je danes nekdo slikovito povedal, volan oziroma krmilo v svojih rokah. Sami odločamo o svoji usodi in predvsem z rezultati, ki smo jih dosegli v preteklem obdobju na področju izvoza, inovativnosti, tudi uvajanja novih tehnologij in procesov, lahko optimistično zremo v prihodnost. Če seveda bomo doma upravili tiste nujne naloge, ki so potrebne za to, da bomo stabilizirali pogoje poslovanja, predvsem odprava kreditnega krča, kapitalskega krča in tudi priprava takih programov, ki bodo pogoje poslovanja v Sloveniji naredili bolj konkurenčne. Istočasno pa smo delili skupaj mnenje, da v Sloveniji potrebujemo več optimizma, več zaupanja in nazadnje, da moramo bolj celovito in povezano graditi neko samozavest, s katero bomo tudi navzven dokazovali, da smo lahko uspešno gospodarstvo in da primerjave Slovenije z nekaterimi državami v Evropski uniji, ki so že zaprosile za pomoč, niso na svojem mestu. V gospodarstvu je torej še vedno dovolj moči, dovolj optimizma, tudi dovolj smelih načrtov in upam, da bomo v naslednjih mesecih vzpostavili take programe skupaj z vlado, da bomo lahko te programe, te naše načrte tudi realizirali.